Dober dan in dobrodošli. Rak prebavil je ena najpogostejših oblik raka in hkrati bolezen, ki pogosto dolgo miruje. Rečejo mu celo tihi ubijalec, saj se razvija počasi, včasih več let, simptome pa opazimo šele, ko bolezen zelo napreduje. A hkrati velja, če ga odkrijemo dovolj zgodaj, je lahko zelo dobro obvladljiv. V prvem delu podcasta bomo specialistko interne medicine in internistične onkologije, profesorico doktorico Janjo Ocvirk, govorili o tem, kako rak prebavil nastane, kako ga prepoznamo in kako se zdravi. V drugem delu pa s predsednico društva Evropa Kolon Ivko Glas o tem, kaj pomeni živeti z diagnozo in zakaj je tako pomembno, da bolnik v tem procesu ni sam. Dober dan, dobrodošli. Dobar. Kateri raki spadajo pod krovno besedo rak prebavil? Ja, pod rak prebavil prištevamo čisto vse, kar je v prebavni cevi, se pravi od požiralnika, želodca, tankega črevesa preko debelega črevesa, danke in zadnjika, in tisto, kar omogoča prebavo, še rak jeter, žolčnika, žolčevodov in trebušne slinavke. Od česa je razvoj raka prebavil odvisen? Je to od načina življenja, genetike ali obojega? Od obojega. Pri nekaterih imamo več genskih zasnov, pri nekaterih manj. Pri raku debelega črevesa in danke bi lahko rekli, da je gensko pogojenih do 10%, seveda tistih prav dednih pa nekoli bistveno manj. Pri nekaterih drugih malo manj in pa seveda od načina življenja. Že v uvodu sem povedala, da lahko bolezen poteka zelo tiho, skoraj da brez simptomov. Na kaj pa vendarle opozarjate paciente? Kateri so tisti neki subtilni simptomi, na katere moramo biti še posebej pozorni? Ja, problem je, da so to stvari, ki ostanejo v telesu zakrite, ne moremo jih iztipati. In simptomi so dostikrat podobni drugim stvarem in zato na njih ne pomislimo dovolj zgodaj, kot je slabost, bruhanje, bolečine v trebuhu, krči, izmenjava zaprtja z drisko. Nenazadnje pa tudi mogoče malo drugačni, kot recimo pri raku požiralnika motnje požiranja, lahko tudi pri raku želodca, potem lahko opazijo kri na blatu. Kri na blatu je lahko tudi iz hemoroidov in je bistveno bolj pogosta. Raki žolčnika, žolčevodov in trebušne slinavke pa lahko delajo tudi prikito z latenco. Če so napredovali, vodijo tudi do izrazitega hujšanja. Simptome, ki sem jih naštela, seveda spremljajo marsikaj, kar se dogaja znotraj trebuha, tako da ravno zato se včasih na njih prepozno pomisli. Kateri rak prebavil je najpogostejši? Najpogostejši je rak debelega črevesa in danke, ki ga je nekaj več kot 1300 primerov bilo po zadnjem registru raka leta 2022 na novo odkritih. Imeli smo incidenco tudi že preko 1700. Znižanju incidence je pripomogel seveda presejalni program SVID, v katerem odkrivamo bolnike s prekancerozami, s polipi, ki jih lahko odstranjujemo in s tem smo toliko število rakov tudi preprečili. Druga stvar pa je, da jih odkrivamo tudi v nižjih, zgodnejših stadijih, kjer je seveda ozdravitev bistveno večja. Kako se lotite diagnosticiranja? Kako torej veste, da je nekdo obolel za rakom debelega črevesa? Ja, rak debelega črevesa in danke seveda večina bolnikov zboleva po 50. letu, zato je tudi presejalni program naravnan na 50-70. In tam se preseja z testom blata na prikrito krvavitev. Drugače pa, če imajo ljudje simptome in te trajajo več kot 14 dni, vsekakor si zaslužijo nadaljnje preglede. Eno je, kot v presejalnem programu, lahko testiramo blato na prikrito krvavitev, kar je zelo enostavno in zelo poceni. Drugače pa, da dejansko potrdimo nek tumor v črevesju, je potrebna kolonoskopija in če se vidi kakršnokoli nepravilnost, tudi biopsija in šele patohistološki izvid potrdi tumor. Kako se odločite za način zdravljenja, od česa je ta odvisen? Način zdravljenja je odvisen od same diagnoze. Večinoma so to adenokarcinomi, lahko izjemoma tudi nevroendokrini tumorji, od patohistološkega izvida, od
stadija bolezni, se pravi, ali tumor zajema samo sluznico ali vrašča v globljo plast, mišično plast črevesja, prerašča, če s tem označujemo s T-jem, potem zajetosti bezgavk in pa morebitnih zasevkov. Rak debelega črevesa in danke ni ena bolezen, ampak jo ločimo na rak danke in rak debelega črevesa predvsem zaradi načina zdravljenja, kajti rak danke, ki je globoko doli v medenici, če je tumor, ki vrašča že v mišično plast črevesja, potem potrebuje tudi tako imenovano preoperativno zdravljenje, ki je lahko obsevanje ali kombinacija obsevanja s kemoterapijo, odvisno od razširjenosti, od tega, v kaj vrašča in kakšne so bezgavke. Rak debelega črevesja pa smo, če je bila bolezen omejena do zdaj, začeli zdraviti z operacijo. Grejo pa sodobni trendi tudi tukaj, da bi se tukaj pri malo bolj obsežnih primarnih tumorjih začelo z tako imenovano neoadjuvantno kemoterapijo v kombinaciji z imunoterapijo in potem operacijo. V zadnjem času se zelo veliko govori o personaliziranem zdravljenju. Tega verjetno tudi vi dobro poznate. Ali personalizirano zdravite tudi bolnike z rakom debelega črevesja, na primer? Seveda, absolutno že vrsto let jih zdravimo personalizirano. Mogoče za začetek, že davno smo v nacionalnem programu obvladovanja rakov zapisali, da vsak bolnik pred prvim načrtovanjem zdravljenja potrebuje multidisciplinarno obravnavo. Tako da, ker sem prej omenjala kemoterapijo, pa obsevanje, pa operacijo, kaj je najboljši način in redosled zdravljenja za vsakega bolnika posebej, glede na tip raka, lego in pa razširjenost, seveda se potem določi zdravljenje. Ni pa to danes dovolj, če hočemo govoriti o personaliziranem zdravljenju, potrebujemo tudi tako imenovane biomarkerje ali pa molekularni podpis. Zelo pomemben in kjer smo ga najprej uvajali v zdravljenje, je bil pri napredovali metastatski bolezni, kjer določamo številne mutacije in glede na prisotnost ali odsotnost določenih dodajamo k kemoterapiji tudi razna biološka zdravila. V raku debelega črevesa in danke imamo pogosto tudi mikrosatelitno nestabilnost. To so tumori, ki so bistveno bolj imunogeni in ta v začetnih stadijih pomeni dobre izhode in morda tudi, da ne potrebujejo dodatnih zdravljenj, medtem ko v napredovali obliki pa pomeni, da te bolnike lahko zdravimo z imunoterapijo in imajo odtlej te največje učinke zdravljenja, večje kot od kemoterapije. Kako učinkovito je zdravljenje in v kolikšni meri je odvisno od tega, v katerem stadiju odkrijete bolezen? Seveda je zdravljenje odvisno od tega, v katerem stadiju odkrijemo bolezen. Če govorimo o stadiju 1, kjer je tumor omejen, je za tako rak debelega črevesa kot danke dovolj samo resekcija oziroma celo kozna resekcija. Ko pa enkrat zajema že bezgavke in je stadij 3, tam uporabljamo dopolnilna zdravljenja. Sistemsko kemoterapijo, imunoterapijo pri raku danke, tudi obsevanje, lahko pred ali po operaciji in tukaj imamo še vedno zelo dobre rezultate, zmanjšamo število ponovitev bolezni. Je pa res, da tisti, ki imajo zajetih veliko bezgavk in tumor, ki raste čez vse plasti, imajo največjo verjetnost za ponovitev bolezni, ki pride potem v nekem časovnem obdobju. Najslabšo prognozo imajo tisti, ki imajo že ob sami postavitvi diagnoze oddaljene zasevke. Pa tudi tukaj je razlika med bolniki, odvisno, to so zasevki samo v enem organu, na primer v jetrih, kamor ta rak največkrat in najpogosteje zaseva, ali pa so tudi zajete bezgavke pljuča. Če je samo na enem mestu in je to 1 ali 2 metastazi, se pravi zasevka, potem lahko to tudi dodatno izrežemo. Kako se borite z neželenimi učinki? Lahko zdravila vmes zamenjate, če so neželeni učinki prehudi, ali pa zmanjšate karkoli, skratka nimate na voljo samo enega zdravila? Ne, nimamo na voljo samo enega zdravila. Pri rakih prebavili osnovni citostatik 5-fluorouracil oziroma njegove zamenjave, ki so v tabletah, korekapecitabin.
kar kombiniramo ali z irinotekanom ali z oksaliplatinom, ker vemo, da dvojna kemoterapija je bolj učinkovita. Neželeni učinki so nekoliko drugačni in temu dodajamo še biološka zdravila. Seveda ima lahko bolnik tudi svoje omejitve za zdravljenje, kjer ga omejujejo sočasne bolezni, kajti to je le bolezen starejše populacije. Tam zbiramo pač glede na njegove druge bolezni, kaj je najbolj optimalno. Če ima nekdo preveč neželenih učinkov, imamo več različnih možnosti, odvisno od tega, kakšni so. Če pri kemoterapiji govorimo o slabosti ali tem dodajamo seveda zdravila proti slabosti, toliko kot jih imamo na voljo, lahko seveda uporabljamo tudi rastne dejavnike za bele krvne celice pri nevtropenijah. Poskusimo s podpornim zdravljenjem, poskusimo z zmanjšanjem odmerkov. V zadnjih letih imamo na voljo tudi testiranja, ki si jih redno poslužujemo za prenosljivost oziroma metabolizem kemoterapije, tako fluoropirimidinov kot irinotekana. In danes si ne morem več zamisliti predpisa terapije brez teh izvidov in bolniki, kjer vemo, da slabo presnavljajo in temu primerno prilagodimo terapije in s tem zmanjšamo število in stopnjo neželenih učinkov. Tudi tu je šel razvoj močno naprej. Ja, gotovo. Vesoljno hitro gre razvoj. Povejte mi, kaj svetujete pacientom, ko dobijo diagnozo? Kako naj živijo? Jim svetujete, da kaj spremenijo v svojem življenju? Bom rekla, da že preden dobite diagnozo, je dobro, da spremenite. Rak debelega črevesa in danke je povezan z nezdravim načinom življenja. Pa še marsikjer drug rak in druge številne bolezni. Se pravi, prekomerna telesna teža, premalo gibanja, nezdrava prehrana, predelana hrana, maščob in tako naprej, premalo vlaknin v hrani poveča tveganje za raka debelega črevesa in danke in že pred zbolevanjem bi bilo to dobro spremeniti. Študije, ki so bile narejene v zadnjih letih in ena najbolj odmevnih v eminentni reviji Lancetu v lanskem letu je bila ravno na veliki populaciji bolnikov z rakom debelega črevesa in danke, ki je pokazala, da če so se gibali, če so bili aktivni v času zdravljenja, že ko so imeli bolezni, so imeli boljše izhode, so dlje živeli, bolje živeli in tako naprej, tako da eno je zdrav način življenja vsekakor, ki pripomore k temu. Drugo je seveda tudi dobra prehranjenost, podpora, psihična podpora, podpora družine, tako da mi govorimo o celostni oskrbi, ne samo o samem zdravljenju, ampak tudi o vseh teh podpornih dejavnosti, ki jih bolniki imajo, o rehabilitaciji po zaključenem zdravljenju. Vse to je danes treba vzeti skupaj z samim onkološkim zdravljenjem. Verjetno močno vlogo igra tudi stres pri razvoju bolezni. Kaj svetujete pacientom, kar se omilitve stresa tiče? Vendarle so prejeli hudo diagnozo, težko omilijo stres v času zdravljenja. Težko je. Spopadanje z diagnozo je vedno težko. Zelo dobro je, če imajo podporo družine, svojcev, ki jim veliko pomagajo, lahko, in jih podpirajo tokom zdravljenja. Imamo tudi skupine bolnikov. Poleg tega imamo oddelek za psihoonkologijo, kjer seveda jih tudi naučijo relaksacije, pozitivnega mišljenja in drugih. Včasih je potrebno za depresijo ob stresu, ki gre dodati tudi zdravila. Dejansko niso v tem sami in lahko dobijo pomoč tudi za to. Omenili ste preventivni program SVIT, ki je res nacionalno zelo razširjen. Še vedno pa je določen odstotek ljudi, ki ne želi sodelovati. Je to povezano s strahom, da bodo kaj odkrili, ali je zadaj kaj drugega?
To bi bilo bolj vprašanje za tiste, ki se ne odzovejo. Eno je sigurno strah. To tudi ljudje povejo, ko potem zbolijo. Nekoliko slabše odzivna za take stvari je moška populacija kot ženska. Vemo, da ženske večkrat govorijo o svojem zdravju, tudi se odzovejo na presejalne programe bolje in tudi na ostale stvari grejo večkrat k zdravniku in tudi lažje govorijo o težavah. Zakaj nekateri ne? Nekateri mogoče mislijo, da ne zbolijo. Tudi to je ena od stvari, če govorimo samo o tem, da se ne odzovejo. Imamo pa populacijo, ki zboli pred 50 letom in pa seveda tiste, ki jih potem ta program ne zajame več in so starejši. Druga skrb, ki jo imajo mnogi pacienti, pa je strah pred kolonoskopijo. Tudi to je neprijetna preiskava, ampak vendarle se da opraviti v delni sedaciji, tako da tudi to ne bi smel biti razlog, da ljudje ne gredo na preiskavo, ki jim lahko seveda pokaže diagnozo in začnejo zdravljenje. Seveda ne. Zelo lepo ste povedali, da lahko se opravi v sedaciji, kar pomeni, da je povsem neboleča. Pomembno za vsako kolonoskopijo je, da je tisti, ki je napoten na kolonoskopijo, dobro sčiščen, ker samo tako je lahko preglednost velika in dobra, a ne, da se lahko vidi tumor. Kolonoskopija je namenjena nenazadnje tudi temu, da predrakave spremembe lahko odstranjujemo. Ob kolonoskopiji se odstranjuje morebitne polipe. Te bi čez nekaj let prešli v sam tumor. Predstopna kolonoskopija, ki pa je povsem neboleča, je pa pregled, test blata na krvavitev, z njo se lahko začne, in če je ta pozitiven, potem absolutno ja, kolonoskopija je na mestu. Da se dogovoriti v Sloveniji za sedacijo v marsikaterem centru in tudi to je nekaj, kar mislim, da je prav, da ljudje vejo in da seveda, če jih je tako strah tega, da se tudi poslužujejo naprej, povejo, da bi to želeli na tak način. Seveda se. Tem je smisel, kaj ne? Ali vi kot specialistka, internistka za onkologijo v Sloveniji imate na voljo enake možnosti preiskav in zdravljenja kot vaši kolegi v Evropi in svetu? V Sloveniji so na voljo enake preiskave in načini zdravljenja kot v svetu. Zdravila, ki so v svetu registrirana, so na voljo tudi v Sloveniji. Trenutno je tako, morda kakšno novo ne bo takoj dosegljivo, ampak zaenkrat imamo enake možnosti. Morda imamo slabše možnosti vključevanja v zelo zgodne klinične raziskave faze 1 in 2, ampak tukaj ima tudi precejšen del Evrope podobne težave, ker se tega zelo veliko dela v 5 največjih evropskih državah in v Ameriki. Veliko zdaj tudi na Kitajskem, ampak če govorimo o rutinskem zdravljenju, imamo vse to na voljo. Kaj je mogoče večji problem je čas do diagnoze. Prvo je, da pomislimo na to, drugo je, da ljudje povejo o svojih simptomih osebnemu zdravniku. Moje mnenje je, ker se z bolniki pogovarjam, da seveda marsikje smo prešli na različne načine komunikacije z zdravniki, ki so tudi preko mailov, pa vendarle mogoče se nekomu nek simptom zdi najbolj pomemben, pa to ni vodilen. Prav je, da bi se pogovarjali, prav je, da vsak, ki ima težave, dobi tudi klinični pregled pri osebnem zdravniku. In naslednja stvar, kjer je tisti čas, ki ga zgubljamo do diagnoze, je čakanje na kolonoskopijo. Tudi ta zna biti kar daljša, kot bi si želeli in kot je marsikje v svetu, a ne? Ne pa tudi posod. So tudi slabše države, bistveno slabše od nas. Ja, zagotovo. Iz vaših ust v ušesa novega ministra za zdravje, ki se bo moral znova spopasti z zdravstvenim sistemom. Povejte mi, kaj bi še enkrat opozorili, na katere znake naj bomo pozorni, ki bi nas lahko opozorili, da gre pri nas mogoče za kakšnega izmed raka prebavil? Težave, ki so v trebuhu, če trajajo več kot nekaj dni, ja, vsak ve, da lahko imamo neko
okužbo, virozo, pa tudi včasih nam kakšna hrana škodi, ampak to je kratkotrajno. Če nekaj traja dalj časa, če so bolečine, če se izmenjavajo driske z zaprtjem, če je kri na blatu, če je črno blato, ali pa če so motnje požiranja, to je nekaj, kar naj bi nas vodilo do osebnega zdravnika in naprej na nadaljno diagnostiko. Še slabše kot pri raku debelega črevesa in danke, naprimer pri raku trebušne slinavke, omenjeni raki močno rastejo v zadnjih letih. V letu 2022 smo imeli že več kot 500 primerov tega raka na novo. Problem je, da ga odkrijemo tako pozno, da mogoče 10% bolnikov je tisti, ki jih lahko operiramo, vsi ostali pridejo v ali lokalno ali sistemsko bolj napredovali obliki. In tudi tukaj je mogoče kakšna bolečina, ki celo seva v hrbet in se jo napačno pripiše bolečini mišično-skeletnega dela, lahko le tista, ki govori o raku trebušne slinavke, tako da če težave ne minejo, vztrajno in naprej na preglede. Se pa rak trebušne slinavke da diagnosticirati s pomočjo ultrazvoka abdomna? Ta del zgornjega abdomna je dostikrat lahko slabše pregledan. Nek večji tumor absolutno ja, nekaj mogoče zelo majhnega bo ostalo skrito, odvisno je tudi, kako je nekdo pripravljen, kaj je prej jedel za ta, ali je napetost v črevesju. Le je to pod levim rebrnim lokom navzgor, malo težje, običajno je tukaj CT slikanje, ne nazadnje pa najbolj pregleden je magnet tega, ampak to šele takrat, ko na nekaj posumimo. Gledamo lahko tudi tumorske markerje, oboljivost blata. Prav, najlepša vam hvala, vse dobro vam in vašim pacientom, veliko optimizma in poguma. Rak ni samo diagnoza in zdravljenje, je tudi strah, negotovost, vprašanja in vsakdan, ki se čez noč spremeni. Zato zdaj odpiramo še en zelo pomemben del te zgodbe, podpora bolnikov. V studiu se mi bo pridružila gospa Ivka Glas. Pogovor nadaljujem z gospo Ivko Glas. Dober dan, dobrodošli. Hvala. Ko pacienti zbolijo, najbolj potrebujejo podporo. Na kakšen način jo dobijo v vašem društvu? Dejansko to je res. Nas pokličejo prvenstveno njihovi svojci. Namreč moramo vedeti, da pacient, ko zve za diagnozo ali pa je v fazi pričakovanja diagnoze, ko opravlja diagnostiko, ne govorijo, so zmedeni. Tukaj so srečni tisti, ki imajo pomoč svojih bližnjih. Pa naj bodo to partnerji, tako da in ta pomoč je zelo, zelo dobrodošla, ker zlasti, ko je potem diagnosticiran bolnik napoten na nadaljnje zdravljenje, bodisi na onkološki inštitut ali pa v drugo ustanovo v Ljubljani na Koge ali pa v Maribor, kakšno drugo kliniko, ne znajo vprašati. In napetost je tako močna, tako da ponavadi sprašujejo njihovi svojci. V združenju jih educiramo tako, da jim svetujemo, da se doma lepo pogovorijo. Če ne želijo neposredno nekoga iz družine, jim svetujemo, naj poiščejo bodisi prijatelja, znanca, skratka osebo, kateri zelo zaupajo. In potem napišejo vprašanja, katere želijo tudi povprašati zdravnika. Ker prvi pregled je očitno najtežji pregled in takrat pravzaprav vsak, ki pride k svojemu lečečemu onkologu, ne ve nič. In vmes veliko stvari tudi pozabi. Tako da zato to je dobro, predvsem, da sprašujejo tudi spremljevalci.
in si tudi kaj zapišejo. Ja, zagotovo. Gotovo je najbolj pomembno to, da je pacient osveščen s stvarmi, da jih razume, da zna, ker v tem primeru lahko aktivno sodeluje tudi pri svoji bolezni. To je zelo pomembno in veliko informacij, predvsem v zadnjem času, dobijo naši pacienti, bodisi v našem združenju, tako da se dogovorimo za telefonske pogovore. Do nedavnega smo imeli tudi infotočko na Onkološkem inštitutu, kjer so se tudi lahko oglasili in se pogovorimo skratka o vseh stvareh. Jaz veliko delam z pacienti, predvsem po telefonu, ker tukaj ni nobene omejitve. Taki pogovori lahko trajajo včasih tudi 1 uro, 2 uri. Tukaj se človek lahko zjoka, mu pomagaš in nisi omejen, medtem ko pri zdravniku, jasno, so številne omejitve, se jim prvič jim posvetijo veliko pozornosti, vendar vsak, ko pride, pravi, nič si nisem zapomnil. Ja, povsem naravno. In društvo opravlja neprecenljivo nalogo. Vaše društvo deluje že skoraj 20 let. Naše društvo deluje, pravzaprav letos je to 18. leto in se ukvarjamo predvsem z bolniki in njihovimi svojci. Jaz lahko rečem, da smo varno območje in področje, kjer bolnik, bolnica, kot sem pa že prej omenila, v največjih primerih pa svojci lahko vprašajo vse. Tukaj dobijo vse od simptomov bolezni, kaj pri posameznem raku, ker mi obravnavamo vse rake, ne samo rak debelega črevesja in danke, ker prihajajo ljudje z številnimi raki. Tako da jih skušamo opogumiti, da pravzaprav ni vse tako črno. Številni pridejo že kar precej educirani, veliko preberejo tudi na spletu. Jaz vedno rečem, pa ni to vse najboljše, ker slišijo, ja, pa preživeti, ja, taka, drugačna. Ne, vsak, ki zboli, je individualen človek in pri vsakem zdravljenje lahko poteka popolnoma drugače. Nam je pomembno, da od nas odidejo opolnomočeni, da lahko sledijo bolezni. Je pa to seveda velikokrat zelo težko. Gotovo. Vi sami niste bolnica z rakom prebavil. Kaj vas je gnalo k temu, da ste toliko časa v društvu in tako nesebično pomagate bolnikom? Res je, nisem bolnica, vendar žal pred 18 leti sem izgubila soproga za rakom danke. Takrat si je naša družina zelo prizadevala najti vse možnosti zdravljenja za njega, vendar žal bolezen je napredovala, bil je tudi operiran in nismo mogli storiti, kljub največji volji, kljub dobrim zdravnikom, tako doma kot v tujini, pač vsega, da bi bil še danes z nami. To me je takrat nekako zelo, zelo obremenjevalo, pa ne samo mene, ampak tudi mojih hčerki. In takrat je prišla pobuda, da bi se tudi v Sloveniji ustanovilo društvo Europa Colon. Takrat je bilo namenjeno samo raku debelega črevesja in danke, ki je bil na pohodu. Tako kot je moja predhodnica povedala, ja, odkrivali so bolnike v napredovanem stadiju in 1700 bolnikov. Takrat niti še ni bilo programa Svit. Tako da in potem me je lečeča zdravnica od soproga vprašala, če bi jaz prevzela to društvo. Pa sem rekla, pa zdaj se jaz moram njemu posvetiti, ne bom imela toliko časa, imam še službo in tako. In je potem soprog rekel,
daj. Veliko si naredila zame, daj, potrudi se in prevzemi to, da boš še za koga naredila. Takrat sem mislila, ja, saj to bo jasno, ko je odšel, je bil to šok tudi zame. Nisem vedela, kako pravzaprav se prikazati na Onkološkem inštitutu, ker vse je spominjalo na njega in to, ampak s časoma to gre. Zlasti me pa zelo pritegne to svetovalno delo z bolniki in njihovimi svojci, ko vidiš, kako so veseli, če jih ohrabriš, da grejo lahko na pot zdravljenja, ki pa velikokrat ni lahka. Gotovo, da ni. Na ta način tudi spomin na vašega moža bo večno živel, ker opravljate res Ja, to je lepo nekako, delo. jaz sem si tako dala moje poslanstvo in ko me vprašajo številni kolegi, znanci, pa Juka, pa se dovolj si naredila. Ja, očitno še ni prišel ta čas, da se poslovim, ker moj Miro bi rekel, na sredi poti delo ni končano. Zelo lepo. Jaz vam želim trdnega zdravja in veliko dobre energije, da boste še naprej opravljali resnično neprecenljivo nalogo in pomagali nadaljnjim pacientom. Hvala, zdaj imam tudi svojo naslednico z ostalimi kolegi in upam, da bo društvo lahko še veliko storilo, tudi ko mene ne bo več. Hvala vam lepa za obisk. Zgodnje odkrivanje bolezni rešuje življenje, zato je pomembno, da poslušamo svoje telo in se udeležujemo preventivnih presejalnih testov. In če se znajdete na tej poti, niste sami. Pazite na svoje zdravje in nasvidenje. Pokrovitelja današnjega podcasta sta družba AstraZeneca in Europa Colon, ki si prizadevata bolnicam in bolnikom z raki prebavil zagotoviti čim boljše zdravljenje, celostno oskrbo ter jasne informacije o možnostih zdravljenja, hkrati pa z izobraževanjem in podporo prispeva k večji ozaveščenosti o teh boleznih.